Evo. To sivo. No, zdaj pa za vrh primi in mora... Tle za vrh jo primi, pa mora dol visi. Zdaj je glina. Če pade, je blato, a ne? Tako, bravo. Ne več močat, dovolj je mokra. To oblikuje lepo, počistijo kamenčkov. Kar vsak svoje narete, boste vsak svoje posod. No, daj mi pol pol. Sam pretlačijo, pretlačijo pa vse kamenčke ven izloči. Kamenčki poči. Žgalje bomo pa v boku. Kam jo bomo pa spravili zdaj? Ne v roke. Bomo pa na hrbnik naredili. Dajte noter spraviti, da boste doma lahko nadaljevali. Odlično, lepo. To boš pol še enkrat preoblikoval doma. Ja, to je žabica. Ne, to je žaba nočnih mor. Tu bo zame za juho, jaz bom hlelo ti juho. Bravo. Gline dobitno. Evo, sredite te lepo izdelke noter v košaro, pa jih bomo... Sam je dobra. Za juho. Za juho. Nitko, da bi moja rabla... Ok.